Tohle jsme řekali, že je skvěl praj, no, začíte s zamach, že prajsen, tak jde meistens máš pakat pokud notr. Notr, preprava, po vsi je, da se vse naredi. Sam, hvala Bogu, da je letos tako vreme, da se je lehka lapav, mah dobel, odzovne se vsi lehka, pripravili za notr, in tak, da notr ne bilo tako hladen, ko je vsako leto je bilo strašno hladen. In res, letos je bilo enkratno, no. Tako je pa zale povedal, ne, da bo minus tudi do 10, je pa že bolj hladen to. Tako da, hvala Bogu, da je tako prešli. Kar velikih, strašno velikih prejde gorih. Tu, tako bi rekel, da tožno tih prejde. Pa velik naročilo avtobusu prejde, da se pripeljajo gor, kot vsak pravi, zako bi se z osebnim vozil, koliko na avtobus, pa se lepa peljamo skupno gor, ne. Tole pa postavi avtobus, pa se pa ogledajo. Zdaj pa prejdejo tako tesko, nekadejo grejo, noter pogleda tesko, kadejo, odzvone počakaj, da se na gužba se priveč, ne. Ne, to pa ne, to se pa res, pa tudi fegorce, tudi ne nobeden še tak, da bi kaj poškodoval, ali pa belo koga. Zram pa moraš biti za tako majhno otroc, ko on tam gledajo, ne, otroc pa sem pa taj letajo, pa moraš zram jih gledati, da te platit ne otargajo, ali pa belo koga. In ko se zram pol živajo, da je jedan lesnik zram, da ne bojo neč poškodoval, ne. Jaz sem pa pravim, da je, če je zdrav, je še bo, če se je prešel, ne, če se zdrav. Pa to, da še imamo tudi planiran kaj jih takega, tako da je tudi, znam še peti tudi, ne. Sam, da je zdrav je, pa da lehko delaš, ne. To je te glavno.